Gledate oddajo Klepet ob kavi. Prav gotovo ste kdaj utrujeni in s tem ni čist nič narobe. Telo vam takrat se bo sporoči, da se treba mečkan ustaviti in spočiti. Če pa seveda dlje časa se soočate z tem, da preveč delate, da premalo počivate, da v bistvu imate tudi premalo prijetnih aktivnosti recimo zunaj in da ste nenehno pod stresom, takrat pa je čas, ko lahko govorimo, bog ne daj, ampak tudi o izgorelosti. In pravzaprav se je treba tega procesa lotiti celostno. Ne? In ni dovolj le to, da si vzamete kdaj kakšen čas zase, ampak morate tudi dati pogledati in razmisliti, kaj bo se dalo vase. Ne? In kako v bistvu poskrbeti za ta čudovit imunski sistem, kateremu pravzaprav dan danes še vseeno posvečamo veliko premalo pozornosti. In če imate še vseeno kakšno delo za narediti ali pa obveznost, namesto da recimo posežete po kakšnem poživilu, kot je kava, ne, vam mi svetujemo uživanje sibirskih biserov proti utrujenosti. Kaj to je in kako nam lahko seveda to dvigne našo pravzaprav energijo, bo danes spregovorila Marija Ana Kolma, lepo pozdravljena. Pozdravljena. Torej za začetek, Marijana, povej mi, da se že tikava. Kaj je vzrok za spomladansko utrujenost, Marijana? Zelo enostaven. Spremembe v organizmu, ki se naredijo ob spremembi letnega časa. Ljudje opažamo spremembe iz zime v pomlad oziroma iz vsakega letnega časa, nihče pa ne pogleda navznoter. Torej, tako kot zunaj, je tudi znotraj. Tudi naše telo se more v bistvu prilagoditi na novo biološko uro oziroma na nov letni čas in zato mu je pogosto treba tudi pomagati. Vzrok je pravzaprav v hormonskem sistemu. Do nedavnega je veljalo, da je spomladanska utrujenost posledica pomankanja vitaminov in tako dalje. Ampak mislim, da ta paradigma ne drži več. Prvič zato, ker so prehranske navade ljudi precej drugačne. Človek ima pravzaprav tudi po zimi možnost uživati dovolj vitaminov, ne le z domačo hrano, zelje, repa in tako dalje, ampak praktično z sadjem, ki ga ali konzerviramo ali pa praktično lahko kupimo v vseh letnih časih. Ampak hormonski sistem je tisti, ki je po zimi naravnan drugače kot poleti in oziroma spomladi in spomladi drugače kot poleti in tako dalje in človek potrebuje nekaj časa, da se na nov režim delovanja hormonskega sistema prilagodi. Po zimi je dan krajši, več je teme in več je tako imenovanega spalnega hormona ali melatonina. Se ravno hoda vprašati, zakaj pa pozimimo te utrujenosti, ne? Zakaj vedno nas spomladi? Zato, ker smo medvedki. Medved tudi lepo prespi zimo in zdravo. Torej, melatonin, ki se tvori v češariki, poskrbi, da smo pozimi bolj na izi. Spomladi je pa več svetlobe. Torej, dan je daljši, več sončnih žarkov je in tako dalje in je pospešena tvorba serotonina. Poznamo ga tudi pod imenom hormon sreče. In preden se ta dva hormona uravnata, ne, imamo še več spalnega hormona, zato pravimo, da smo utrujeni, v resnici smo zaspani, bi kar zaspali med predavanjem, med službo, med šolo in tako dalje. Ne, ker je tega hormona za te aktivnosti, ki jih pa narekuje pomlad, preveč. To pomeni, treba je malčkem počakati, da se uravnata oziroma pomagati telesu s pomočjo adaptogenov, da se hormonski sistem vzpostavi v normalno. In kako lahko na naraven način torej pomagamo telesu pri tem? Na naraven način z naravnimi proizvodi. To pomeni s tistimi proizvodi, je to hrana, prehranska dopolnila, ki vzpostavljajo normalno delovanje hormonskega sistema. To pomeni, da zagotovijo, da grejo pravzaprav vse biokemijske reakcije, funkcije, tako kot je prav, to pomeni metabolizem, celično dihanje, proizvodnja hormonov in encimov in seveda v največjo pomoč so nam tukaj prav adaptogeni. Adaptogeni kot rastline, ki hitro vzpostavijo stanje
normale, normalnega delovanja, optimalnega delovanja, s tem, da delujejo na določeno endokrino žlezo. Iz Sibirije sta pravzaprav že pred leti prišla v Slovenijo dva taka adaptogena v kombinaciji s čago. Poudarjam, v kombinaciji s čago je učinek hitrejši in močnejši, ker tudi sama čaga je adaptogen in poleg tega imunostimulator. Ampak če čagi dodamo adaptogen eleuterokok ali adaptogen rožni koren, torej v tej kombinaciji, je učinek toliko hitrejši in močnejši. No, zdaj, če greva mečkan na tradicionalno medicino ali pa recimo že iz ljudskih običajev, pravzaprav se v takrat naprej vsi poznamo nek post, ne, torej to izkustvo čiščenja, naravnega čiščenja telesa z rastlinami pa v obliki posta. Ne. Kako vi to komentirate, kako se vam to zdi in kako pravzaprav se tega lotiti? Veš kaj, vse, v bistvu vse kulture, poglej, ne gre tukaj le za religije, ne, ki priporočajo med temi v tem obdobju, recimo pred veliko nočjo, 40 dni pa tako naprej, pa tudi druge religije priporočajo post. Ampak gre v bistvu za povzetek ljudskega izkustva, stare ljudske modrosti, ki narekuje pomladansko čiščenje organizma. Zakaj? Čez zimo se v organizmu nabere precej in maščob in tako naprej in tudi nepredelanih hranil, ki jih je potrebno spomladi izločiti, prečistiti organizem, pripraviti organizem na pomlad, na prebujanje in pravzaprav zato so si ljudje umislili tudi post, to pomeni več tekočine ali pa presno hrano ali pa sokove in tako naprej, ali pa celo absoluten post, ali pa pomoč organizmu s pomočjo določenih rastlin. To so lahko enostavno čaj, ki jih lahko uživamo v namen čiščenja organizma, lahko so pa seveda stvari, ki resnično prečistijo organizem tudi v smislu patogenih organizmov, torej gliste, podančice in tako dalje, vsi možni paraziti, ki se seveda predvsem naberejo se v prebavilih in obremenijo naš imunski sistem. Stari ljudje so bili modri, niso poznali ne biokemije, ne imunologije in tako naprej, pa vendarle so vedeli, da z paraziti obremenjen imunski sistem pravzaprav oslabi človekovo zdravje. Ne. In zato, recimo jaz sem videla v Sibiriji trepetlike, ne, ki to je vrsta topola, tudi pri nas rastejo, imajo skorjo, ki je izjemno bogata s snovmi, ki delujejo proti parazitom. In Sibirci vsako pomlad strgajo skorjo trepetlike in si pripravljajo protiparazitski čaj. V tem protokolu, ki ga priporoča dr. Korepanov, fitoterapevt in ruski zdravnik, je skorji trepetlike dodane tudi lisičke in nagljeve žbice, ki so tudi kot začimba znano sredstvo proti parazitom in pravzaprav zato, da ti osvobodiš svoj imunski sistem, bi bilo nujno, da vsako pomlad izvedeš protiparazitski program. Kaj pa adaptogeni? Ne? Torej so to nekako glavno sredstvo proti utrujenosti, bi lahko tako rekli? Poleg hrane, dovolj svežega zraka, glavno sredstvo. Adaptogeni namreč hitro vzpostavijo stanje homeostaze. Ne? In pri utrujenosti gre... Kaj to pomeni hitro, Marijana? Hitro pomeni... V kolikem času, recimo? Čaga za rožnim korenjem v 15 minutah. Po zaužitju ti že čutiš ogromno energije, čutiš, da se nekaj zgodil, da se je nek... Tako da bi je Red Bull spremljala, ali pa nekaj, ja, vključil neko čist drugo delovanje v organizmu. Čaga z eleuterokokom deluje malo bolj nežno in počasi, ampak kaj je pomembno?
v čem je razlika med tema dvema adaptogenoma? Ne? Čaga z eleuterokokom deluje na centralni živčni sistem, zato je v bistvu tudi afrodizijak, torej poveča se ti psihofizična sposobnost, tudi kondicija, zato boljše vidimo, boljše slišimo, bolj razmišljamo, bolj smo koncentrirani. Ampak tisto, kar je pa nadvse pomembno pri eleuterokoku, je pa delovanje na nadledvični žlezi. To pomeni, stimulira izločanje hormonov nadledvičnic. Čaga z rožnim korenom deluje pa na ščitnico, na prižalc, centralni, vegetativni in periferni živčni sistem. In zato, recimo, je tudi v tradicionalni medicini koren, rožni koren, korenina rožnega korena, znana kot odlično in zelo enostavno sredstvo za povečanje moči človeka. Ne? Ljudje, ki so, kaj zvem, na Altaju, lovci, ali pa ljudje, ki živijo v pravzaprav tistih težkih vremenskih pogojih, lahko svojo moč, potenco, takšno in drugačno, to pomeni psihično, fizično in moški vedo tudi spolno, dvignejo enostavno z žvečenjem korena zlatega, oni pravijo zlati koren, no, botanično je to rožni koren, ki je v kombinaciji z čago res odličen in tak šnel, ne, pravimo, adaptogen. Kaj pa sama čaga, recimo? Tudi sama čaga. Čaga ima seveda tudi druge aspekte delovanja, imunostimulator, dokazano tudi je protitumorsko delovanje in seveda, kar je zelo dobrodošlo, zlasti v času nevarnosti okužb, je tudi odlično sredstvo proti antivirusno sredstvo, torej proti virozam. Marijana, če greva zdaj zelo konkretno, ne? Kako bi v bistvu ti priporočila protokol, torej v tem trenutku, proti utrujenosti? Pomladni protokol. Prva stvar, čim več hrane, ki je sezonska. To pomeni, vsi vemo, skleda regrata na razno razne načine. Regratu pa seveda lahko dodajamo tudi vse rastline, rožice, ki rastajo ob regratu. To pomeni violice, trobentice, pljučnik in tako dalje. Potem vemo, v tem času je odlično sredstvo za kot vitaminsko bogato divji česen, tega tudi pravzaprav uporablja že tradicionalna medicina in tudi tradicionalna kulinarika. Veliko gibanja na svežem zraku, predvsem s prehodi v iglastih gozdovih, kjer je veliko fitoncidov. Posledica je, da je povečan pretok krvi skozi celice. To sicer lahko nadomestimo z eteričnim oljem sibirske cedre, če ga damo v kadilno lučko oziroma kot osvežilec v zrak, ali pa z živico, mal pod nos, ali pa tistih nekaj kapljic pod jezik tik pred spanjem. Sicer pa protokol, ki ga priporočam, je kombinacija, ker večina ljudi pravzaprav zazna porušeno ravnovesje v delovanju endokrinega sistema, ko gre za probleme s ščitnico. V resnici pa morda ščitnica sploh ni razlog za porušeno ravnovesje, lahko so tudi druge endokrine žleze, zato je potrebno stimulirati ščitnico, timus in nadledvični žlezi. In idealna kombinacija za to je, da zjutraj vzamemo eno žličko čage z eleuterokokom, ki deluje na nadledvični žlezi in tudi na centralni živčni sistem, to pomeni zbudimo se in tako naprej. Potem pa enkrat, morda tudi dvakrat še čez dan, čago z rožnim korenom, da nas ne bo popoldan zdelala pomladanska utrujenost. Čeprav, veš, ta izraz utrujenost, ne? Od česa si pa utrujen, če si celo zimo zapušaval. V bistvu gre za low energy, pomankanje energije. Pomankanje energije pa pomeni, da biokemijske reakcije v telesu ne potekajo tako, kot bi morale in da telo nima dovolj ATP. To pomeni, celica nima dovolj kisika, ni dovolj energije in zato smo taki kot cunje. Koliko časa pa recimo ne bi potem to jemali?
Ja, jaz... samo do izboljšanja počutja vseeno ni dovolj, ne? Da se celotno telo sprocesira na način, da se resetira, rečemo temu tako. Veš kaj, jaz mislim, da je smiselno razmišljati tako, da to začneš jemati prej, preden te doleti spomladanska utrujenost. Zato, ker nizek življenjski tonus lej nam pravzaprav ogroža kakovost življenja. To pomeni, predvidevamo, da bomo marca padli v stanje tako imenovane pomladanske utrujenosti in je smiselno v začetku marca narediti mesec dni trajajoč, lahko tudi dalj, no, če je nekdo res energijsko slabem stanju, ampak sicer pa mesec dni protokola proti pomladanski utrojenosti s pomočjo adaptogenov. Otroci pa je levterokok. Otroci pa veliko seveda ven. Ne. Jaz sem še generacija, ki je odraščala brez računalnikov in tudi tisti televizor, veš kaj je bilo, tiste risanke, cik, cak, pa konec. Ne. In mi smo bili v vseh letnih časih zunaj. In jaz ne pomnim, da bi se kdajkoli govorilo o pomladanski utrujenosti ali o izgorelosti otrok. Ker zdaj tega veliko, ne? Veliko, ker so otroci več ali manj v stanovanjih. To pomeni, otroci naj bodo čim več zunaj in seveda adaptogeni, kot je eleuterokok, ne, tudi živica recimo, pri otrocih nekaj kapljic, so jim lahko v veliko pomoč, ne le kot adaptogeni, ampak tudi kot imunostimulatori, ker vsi vemo, da endokrini in imunski sistem hodita z roko v roki. To pomeni, ko pri otrocih pade imunski sistem, ne, pride tudi do slabega delovanja ali pa neusklajenega delovanja endokrinih žlez in je treba tudi otroški organizem podpreti. Ne. Količine pri otrocih so manjše kot pri ljudeh, to pomeni otrok do 5 let. Jaz priporočam tem otrokom morda 5 kapljic ali enega ali drugega adaptogena in eno žličko eleuterokoka v sirupu zjutraj, preden grejo v šolo, v vrtec in ne bojo popoldan čisto nič izgoreli. Zdaj sva povedali skoraj da vse. Kaj pa kakšna zelišča, recimo, ker vem, da vi ste velika zagovornica, torej da jih je treba res veliko uporabljati, ker so zelo koristna. Ne? Kaj lahko, mogoče je tudi kakšno zelišče tisto, ki nam mečkam pomaga? Poglej, kot adaptogeni so zelo poznane začimbe. Ne? Ljudje začimbe uporabljamo pravzaprav nekako kar tako avtomatsko. Mislimo, da s tem hrani dajemo okus. Ampak začimbe so po trgovskih poteh že v času kolonializma prihajale v Evropo in pravzaprav po vsem svetu z točno določenim namenom. Ne zaradi kulinaričnih užitkov, ampak zaradi podpore zdravja, kot ali proti parazitom, kot dvig odpornosti, adaptogeni, zato recimo klinčki, nagljeve žbice. Ne? Zakaj jih dodajamo kompotom in tako naprej, ali pa kar žvečkamo? Zaradi okusa smo mislili. Ja, zato, da bo imel kompot ali pa pita jabučna okus po nagljevih. Ja. Ne, gre v bistvu za protiparazitski program. To pomeni, najprej treba poskrbeti za to. Razbremeniti imunski sistem, potem uporabljati pa tudi čaje, ki rastejo pri nas. Materina dušica, dobra misel, bezeg, mlado listje spomladi, pravzaprav vseh dreves, od breze, tudi bukov, hrast in tako dalje. Naša narava nam pravzaprav vse ponuja. Ja, odlično. Hvala lepa, Marija Ana, za tele informacije. Prosim. Vi pa ne pozabite, če imate kakršnokoli vprašanje za našo Marijo Ano Kolman, nam lahko seveda pišete na info@klepetobkavi.si s pripisom za Marijo Ano Kolman. Hvala lepa. Prosim.